się po zadni. Sprytnie, nie wiem, tak. Komot. Jak liczysz ty syrny? Płonę złączko. Thank you.
Ja, tukaj je bila vila, vila Lepnik. Vila Lepnik. So delali avtohe za kočije. Ja, to je bilo enih 500 let nazaj. Ja, gremo na Lepnik. Pogledati na Lepnik. Pa gremo pa še kakšno spominsko obeležje pogledati. Je on lepni. Na vrhu Lepnika je čudovit razgled, ne? Danes smo srečo. Skoraj nad oblaki. Ni nam uspelo iti nad oblake. El Krt. Se odkriva. Odkriva je drugih hribi. Tam se vidi tudi sneg. Važno, da pridemo mi do Lepnika. So kopali dive svinje. Stirček. Pastirček. Ha? Žico? Ja. Ja. Dobar dan. Salve. Ja. Nekaj zelo med gležnji. Gležna rok. Skoraj na Lepniku.
Pa smo že na lepniku, ali na vrhu. Se boš že gosel? Lipnik. In čudovit razgled na Lipniku. Presenetljivo. Presenetljiva obala naša. Primorska obala. Dobar dan. Nimam. Jo, mladi! Grozno. Razlivka. Se upaš preko? Ne. Ja, tu zavežemo in gremo noter. Zvežemo za to travco. Gremo dalje gor na hrib. Pozor, jama.
lipnik.
Shh, shh, shh.
Ribnik. Jezero tu na hribu. Šli mimo in nismo videli jezera. Zastarovalo. Ja. Ful divi kamen, ne? Jezero. Tam, no? Ruha. Ajde, dej, čini. Tu so jagode. Če se nam vse pobrali, je gost. Ja. Že, če posekaš, posadiš, kje? Je bilo res, če nam vse pobrali, kje je to, da bi tam? Ja, bilo zdaj isto. Ja, bi lahko obnavljali. Zdaj ne, ne se potopi. Thank you.
še del lipnika.